Miša, pravkar sva naredila zaključne meritve najnega izziva, ki je sicer namesto 30 dni trajal 60 dni, ampak nič zato, ker so bili vmes določeni izzivi, smo podaljšali zadevo, prišla smo pa do fenomenalnih, res fenomenalnih rezultatov, takšnih, ki si jih po mojem res vsak kdo želi. Ne? Zdaj smo končala z meritvami, kot sem rekel, prišla smo iz 97 na 87 kg, to je 10 kg na vagi, ampak rezultati pa pokazali, da sem v bistvu izgubila dobrih 13 kg maščobe in povečala tusto maso za 3,5 kg, kar je svetovno. In kar se tiče počutja, izgleda in tako dalje, izgleda boste videli na slikah, zdaj gremo narediti za before after, glede počutja pa. Miša, ja, ok, dejansko se nam je res ta čas podaljšal. Zdaj v enem mesecu bi po moje prišla, vse sva ene mesne meritve sva delala, ampak so še bile, bom rekel, ne najbolj zadovoljive. No, v mesecu mi je kar nekaj dogajalo, trikrat sem bil odsoten, tako da zdaj nisem mogel čist konkretno, bom rekel, slediti temu, kar se mi navodilom, ki si mi je dal. Ampak sem se vseeno trudil po vseh svojih močeh in zdaj vidim, da se po dveh mesecih, v bistvu ta rezultat mi je absolutno skoraj nerazumljiv mi, eno, ker mislim, da smo imela koliko, čez 25% smo imela maščobe, zdaj imala 14,1. Štakala smo z 25,7, prišla smo pa na 14,1. Neverjetno, ja. Počutje je absolutno drugačno, fenomenalno, tudi sam po sebi vidim, da sem dosti bolj okreten tudi pri ragbiju. Izgled, načeloma to lahko bolj ocenite sami, ampak sem večkrat zadovoljen, tako da, ne vem, mislim, ko gledam te rezultate, se jih v bistvu sproti ne zavedaš in dosti krat se mi je tako sladko luštalo, ker sem res na sladko, sem ful slab. Vsi ostali, bom rekel, zelo dobro, zdaj sladko. Vsi ostali hidrati mene morijo, mene mori kruh, recimo mene obremenjuje to, da ne jim riže testenin, sladko, tak ne v teh kavah pa čajih. Ampak po obroku neka sladica ali pa iti nekam na tortica ali pa kaj doma, kaj, moja draga, kaj speče, da takrat ne smem, tisto je pa bolj težko. To bomo zdaj vse zrihtalo, tako da zdaj mene najbolj zanima. Kako bodo izgledali slike, da gre kar zdaj narediti, pol pa bomo še mogoče kakaj video posnela o tem, kako je izgledala hrana, trening in tako dalje. Si za to? Sem. Ajde, akcija.